kako si? Te poznam? Ne, samo to se lahko še spremeni. Kako si? Fejn, in ti? Super, kako stara si sploh? 14. Ti? Zakaj? Saj itak zgledaš kot 16. Res, lepa si. Tako pač kažejo slike. Hvala. Kaj pa tako delaš v prostem času? Moram spati, na žalost. Jutri imamo test. Čau! Mi daš svojo številko? Ne vem. Imaš tajno številko? Ne, okej. Halo, Niko, si ti? Kako čudovit glas imaš. Lepo, da te slišim, Maja. Kaj delaš? Ravno kar sem izstopila iz busa. In ti? Oh, nič posebnega. Kje pa si? V Celovcu? Ja, v Celovcu. Kje pa te? Ja, vem. Hotel sem samo vedeti, a se mi lažeš. Zdaj sem ostala. Oprosti, koliko ur pa imaš danes? 6. In potem pa še telovadbo. In? Kaj boš potem? To pa še ne vem. Kaj pa zdaj? Se ravno oblačiš. Tako rad bi te videl. Se bova že enkrat videla. S kom pa stalno pišeš? Ti pa z neje povem. Maja, Lena, tišina! Halo, Nika. Kje si, Maja? V šoli. Ravno smo pisali test. In? Super mi je šlo. Maja, kam greš, če hočeš biti sama? Kej, kam? No, a nimaš kakega tajnega prostora? Aja, ja, na enem hribu je. Zakaj te to zanima? Me pa zanima. Kje pa je to? Ne povem. Punce mora imeti skrivnosti. Se hočeš enkrat srečati tam? Ki? Tam? Ne, nimam časa. Adio. Halo. Hej, Maja, kam si pa šla po prvi uri danes? A se zaveda, da na test dobiš petico? Hotela sem biti malo sama. Sama? Ja, saj je vse eno, s kom si pa pisala med poukom? Kaj je stalo v zadnjem času? Pred kratkim sem začela četati z nekim fantom. Super. Koliko let pa ima? 19. Kaj? 19? Maja, pazi malo.
A ti veliko krat piše? Se vidim, da ti je čisto zmešal glavo. Mone pa kak stoka. Kje pa govorite? Z njim se lahko čisto normalno pogovarjam. Ne, zdaj preveč o sebi. Pa, vidve sta samo ljubosumne, res. Ne, jaz gre, adijo. Že spet se hoče srečati. Hej, Nika. Hej, Maja. Že spiš? Ne, še ne. Imaš jutri čas? Zakaj? Ja, da bi se srečala. Verjetno ne. Zakaj nikoli nimaš časa? Če jaz nekaj hočem, to tudi dobim. Kaj pa je to zdaj bilo? Ja, tega cool obraza pač vi niste videli, ker je bila situacija ob koncu snemanja takšna, da smo imeli na izbiro dve možnosti za konec filma. Ena je bila z Jokerjem, s tem. Sam ta konec nam je zdel zelo nerealističen. Čeprav je bil res cool konec, sam bolj realen in realističen je bil konec brez njega, ker se pač ker je to pač zelo resna tema in mi nismo hoteli, da bi to bilo fantastično nekako ali luštno, ker s tem se ne sme delati šale. Ja, in zato smo se odločili za drugo varianto. Enkrat smo v kavarni snemali v Komo kavarni in je pač zelo dolga scena bila in je pač bilo naporno ne bi lahko rekla, ampak ja, je pač bilo težko to snemati, ker so zmeraj bili drugi ljudje glasni in potem pa tudi smo tako ton dobili in ja. Mišel in jaz sva prevzeli tudi majhno vlogo v filmu, čeprav sva tudi napisali scenarij in to zaigrati potem je bilo že težko. Sam ugajalo nam je tudi res, kaj. Ja, to je, pri filmu je to vedno nekaj drugega in ne tako kot v gledališču.